Lep pozdrav iz plenarnega zasedanja Evropskega parlamenta v Strasburgu. Zelo zanimiv je ta teden. Naj omenim recimo samo zaplete pri sprejemanju proračuna za leto 2011, pa sprejemanje naših stališč za podnebno konferenco v Cancunu. Več besed pa bom namenila prihodnji energetski strategiji Evropske unije. Sedaj veljavna je namreč zastarela, saj so se zgodili trije pomembni mejniki od takrat, ko smo jo sprejeli. Prvi so podnebne spremembe in naša odločitev v trajnostni razvoj, drugi je finančno-gospodarska kriza, tretji pa Lizbonska pogodba, ki nam je dala trden pravni temelj za oblikovanje skupne energetske politike. Evropska komisija je strategijo do leta 2020 pravkar objavila, parlament pa je podal svoja stališča v dokumentu, ki ga sprejemamo ta teden. Naj kar takoj povem, da v njem zelo odločno pravimo, da je energetika področje, ki potrebuje daljšo perspektivo razvoja, zaradi tega pričakujemo, da bomo kmalu oblikovali tudi strategijo do leta 2050. Sicer pa je eden od poudarkov zelo pomemben ta, da želimo, da na področju energetike dejansko začnemo uveljavljati notranji trg. Od Evropske komisije zato pričakujemo, da bo bolj odločna proti tistim državam članicam, ki kršijo trenutno veljavni pravni red, hkrati pa od regulatornih organov v državah članicah pričakujemo, da bodo delovali v skladu z večjimi pristojnostmi, ki so jih dobili s tretjim energetskim paketom. Hkrati tudi pričakujemo, da bo agencija ACER, ki ima svoj sedež v Ljubljani, kmalu in odločno začela s svojim delovanjem. V Ljubljano naj bi se priselila v začetku marca prihodnega leta. No, naslednjo izredno pomembno področje za energetiko je proračun Evropske unije, ki sedaj bolj odslikava Evropo izpred nekaj desetletij, kot pa Evropo s sedanjimi prioritetami. Tu je seveda energetika na visokem mestu in pričakujemo, da bo to odražal tudi prihodnji evropski proračun. Eno izmed prioritet so tudi vse evropska omrežja in prednostna evropska infrastruktura, kjer smo z projekti, tako imenovanimi TEN projekti, dosegli manj, kot si želimo in sistem bo potrebno popraviti, tako da bo olajšal črpanje sredstev in da bodo projekti hitreje izvedeni. Poudarek ni samo na infrastrukturi za plin in električna omrežja, ampak tudi na proizvodnih objektih, kjer so prednostni tisti, ki omogočajo izrabo obnovljivih virov energije, kot so recimo veter, sonce, biomasa, voda, vodna energija, pa seveda tudi jedrska energija. Velik poudarek je na učinkoviti rabi energije, kjer vemo, da bomo morali na evropskem nivoju oblikovati skupno metodologijo, da bomo natančno vedeli, kako so države članice resnično uresničile prioritete na tem področju. Od komisije pa tudi zahtevamo, da naj temeljito oceni akcijske načrte držav članic. Za Slovenijo je tu predvsem zanimivo, da pravimo, da naj Evropska komisija pripravi tudi predlog, ki bo omogočal umeščanje termoelektrarn na premog v energetski prostor Evrope, vendar le za tiste elektrarne, ki bodo imele učinkovitost večjo od 50%. Kar se tiče pa potrošnikov, pa predvsem govorimo o tem, da bi morali tudi na evropskem nivoju definirati minimalne standarde, v skladu s katerimi bodo morali biti pripravljeni računi, tako da bodo ljudje resnično razumeli, kaj plačajo in da bodo lahko primerjali različne ponudnike.